Živijo, zdaj je čas, da se malo razgibamo, da poženemo kri po telesu in pospešimo svoj srčni utrip. Začeli bomo s predklonom. Noge so iztegnjene, z rokami pa se poskušamo dotakniti tal. Ta položaj zdržimo 10 sekund. Naslednja vaja je počep. Torej, nogo, gremo v rahel počep, nogo iztegnimo pred se, naredimo flex, prste pa potiskamo proti sebi. Zdržimo 10 sekund, nato isto vajo ponovimo še na drugo stran. Noge damo zdaj v širino ramen, roke v boke, ter se gibljemo levo in desno. Zdaj stojimo na stegnjeni nogi, drugo nogo pa cik-cak križamo ob stojno nogo. Z vsako nogo vajo naredimo 7-krat, nato zamenjamo položaj. Z roko se primemo za tilnik, ter se s komolcem in kolenom skušamo dotakniti. Vajo ponovimo 5-krat na vsako nogo. Za konec pa še twist po skokih.